Živjo, dobrodošli nazaj na džungli, jaz sem Lepa Afna, danes sem skupaj z mojo mami in... Danes se bomo igrali igrico, kako dobro se poznava. Očitno se ne ujema, ker sem jaz zdaj pisala. Kaj si dala? Mlečni riž. Najljubši obrok. A ja, obrok? Ja. Oh my god. Let's do it again. Zakaj si dala roben? Ja, kaj pa, kdaj si pa rada jedla, če sploh nisi marala kot majhna deklica? Če sem te skozi morala silt. Ok. Nisem jedla, ne? Nisem rada jedla. Pa to so že zanč na televiziji povedale. Pa se bi jo zdaj še, ja, ne gre nama dober. Ne. Mislim, da prva točka. Ampak res se nisem mogla spomeniti, pa se ne. Mislim, se ona ne ve, tuče sem se nekdaj, pa se sem znala tako zapakirati, da ni vedela. Najpogosteje gostej še eno ta isto. Ampak ja, mogoče, da sem bila kakšno prijateljca, pa mogoče pol v kasnejših letih nisem bila več prijateljca, ne? Ni dovolj znala. Ne znam snovi. Ja. Jaz sem bila namreč v osnovni šoli taka piferka, da če pač nisem naštudirala za petko, sem raje zbolela. In jaz sem napisala opravičilo. Ja. Malkrat. Ne veliko. Ne veliko. Te so se ogrele. Očitno je. Kaj si da? A je? Marin. Marin. Dalmatinc, lušten, simpatičen. Zato kačijevo. Sem let smo tja hodili. Ja. Cute. Čedan. Da jo snemam. Da je pač, da je zraven takole, kot sem jo donca. Ampak glej. Nič več. Šlop sem vsega navadi. Ja, no se res. Me pa na začetku motal vse. Joj, kaj je tega treba? Kaj bojo ljudje rekli? Ja, ja. Piška. Znam pa skrbiti za se, ja. No, sej, da sem faced overall. Ja. Ja, nikoli nismo tako v družini prav slavili. Mislim, nikoli nisem čutila z njene strani pritiska, da bi dosežki štel, da bi me ona cenila ali pa bi bila ponosna. Sem ponosna, da sem že njena. A ne? Ja. Jaz pa, da si moja. Ne, sigurno. Pa jaz mislim, da vsaka mama, ne, je najbolj... Ne, različne so mame, ampak... Ma ne, jaz mislim, da najbolj zadovoljna, da aha, otrok, ne glede na katero starost, prišel v fazo, ki zna sam zase poskrbeti in je neodvisen postane, ne. Kar. Ja, še celo za mamo poskrbi, ne. Vedno. A to je to! Ne, čekaj. A ja. Ok. Zven na prireditev. A ja, pajkice, ja. No, tudi v kupalkah res ne bi šla, no, na kako prireditev. Leja, vsej sem videla. Potica. Ja, jaz sem delala v službi in sem imela zelo naporen teden pred prazniki. In sva se zmenile, da zmelja orehe, kar bom prišla iz službe, bom delala potico. In prijem domov in na pultu vsi orehi, ko sem jih pripravila, da zmele. Tega res ni malo, ne? 4 kile.
Ja. Z unim strojčkom. Ja, in itak, da sem vam padla, ne? In itak, da je bila pubertetnica, ona je bila malo kasnejša pubertetnica. Ja, in začela pakirati stvari. Pred Božičem, ona se seli, kam greš? Kam greš? Ona me ima dost. Na vlak, pa v Ljubljano, Ljubljano se že znajdla. Kvanto se bo preselila. Je bila že iz bloka, že jo izključam nazaj, delajo, no. Ne, tako z balkona solzna, leči, ja. Leči pri nazaj. Ne bo ti treba več orehov mlet. Sej pa sem jih namlela. Najdovi recept za to slastno orehovo potico najdete tudi v najni novi kuharci, moji najljubši mamini recepti. Le se niso nič kregale. Ona jo je naredila, jaz pa pojedla. Pa so bile obe zadovoljne. Upam, da ste uživali v videu, ne pozabiti lajkati in komentirati. Se gledamo naslednjič. Čau!